Uspešna zgodba Marko Matjaž je že kar tradicionalna zgodba v Mariboru in je nek sinonim za kvaliteto in frizerstvo. Kdaj se je začelo, kako se je začelo sploh? Ja, začelo se je pred 100 leti. Leta 19 bo 100-letnica našega obstoja, v bistvu družine Matjaž, ki je to začela. Seveda se trudimo, da smo kvalitetni, da gremo strankam naproti, da naredimo frizure tako, je treba. Ne? In povedal bi rad to, da prihajam iz družine frizerjev. V moji družini smo skoraj vsi frizerji, od očeta, mame, sestrične, brat, žena od brata, v bistvu vsi. No, in jaz nadaljujem to tradicijo v naši veji. In bi rekel to, da če bi se še enkrat rodil, bi bil še enkrat frizer. Tako me to veseli. Družinske zgodbe so kar velikokrat neki povod za uspeh, ker je tu neka dodatna energija, ne, pa naveza. A je to tudi pri vas ta družinska prednost? Glejte, jaz dobesedno sem se rodil v salonu. Ne. Jaz sem že kot mali otrok, ker smo imeli prvi salon naš v Mariboru, smo ga odprli leta 68, v bistvu naši starši in jaz, ko sem se rodil, sem bil nenehno v salonu, spoznaval stranke in kuhal kavice, pometal in tako sem nekak osvojil ta poklic oziroma še bolj, ne, kot marsikdo drugi, ko gre samo v šolo. Ne. Tako da jaz narastel z tem salonom, ne. In to imam v krvi in so mi starši to dali. Ne. Kako bi pa zdaj ocenil to pot v Mariboru? Odkar si ti tule, torej frizerski salon takrat, pa danes? Kakšna je to zdaj razvojna pot? Koliko truda? Kje je bilo največ potrebno vložiti? Jaz bom rekel, da tak je bistvo v poslu. Ne? Jaz jemljem frizerstvo kot posel, nekaj, kar delam z strastjo in tudi to bom nadaljeval. Malo je žalostno, ne? Tako recimo naša situacija v naši državi. Prvo smo si prizadevali, Slovenija, smo se odcepili, to bo kot druga Švica, to je šlo vse gor, ko raketa, dobesedno, ne. Po se je najkrat ostavilo, začelo padat. V bistvu, mi smo v Mariboru, nismo v Ljubljani, ne. Čeprav imamo tudi poslovalnico v Ljubljani, ampak Maribor, tudi sami veste, je mesto bilo nekdaj z industrijo, je ogromno ljudi bilo zaposlenih, potem bo to vse propadlo, ljudje so šli na ceste. In taka je v bistvu situacija zdaj. Ne? Če se politike nekaj ne bo spremenilo, ne? Se tudi tu na ulicah ne bo nič spremenilo. Ne? Ja, ja. Tak da, to je vse povezano eno z drugim. Kaj je v frizerstvu tisto najbolj pomembno odnos s strankami? To je delo s strankami in to je zelo občutljivo področje, ne? Seveda. Zdaj pa to se malo navezuje na prejšnjo vprašanje, ko ste mi ga postavili. Ne? Recimo, pri nas velja kriza v Mariboru. Se pravi, ljudje imajo ogromno stresa, imajo kredite, imajo težave v zakonu. Posod so neke težave, ne? In stranka, ko prije v naš salon, recimo, da prije slabe volje, mi smo tukaj, da njo naredimo dobre volje, da jo spravimo ven z dobro frizuro, lepo frizuro, da je zadovoljna, da jim vsaj tisti kanček življenja malo olepšamo, ne? Ko prije v naš salon. To je zelo pomembno. Če zdaj primerjamo tudi druge, ne, frizerske salone, ker konkurenca je vedno Seveda. Večja, s čim lahko o Marko Matjaž salonu rečemo, da ste prvi ali pa izstopate? Mislim, že samo s tradicijo. Ne? In tudi imamo nenehno nove prijeme, novosti. Recimo, letos smo lansirali Cuticle, blagovno znamko, ki se ukvarja samo z neoperativno presaditvijo las. Se pravi, da omogočimo ljudem, ki nimajo las, da spet imajo frizuro. In so pomlajeni, lepši, bolj samozavestni. To je ena čist novost. Ne? Novost, to je kakšen posek ali so kakšno Ja, to je neoperativni posek. To se izdelajo custom po meri, se pravi vsakega posameznika. Vzamemo del na glavi in damo, pošljemo v fabriko v Anglijo, tam, kjer smo tudi bili na šolanju, model njegovega lasišča, se pravi skalpa. In oni vezejo v tako posebno organsko mrežico lase in ta mrežica se potem namesti na njegovo glavo. In s to mrežico se lahko kopa, tušira, plava, vse kaj želi. In ima seveda frizuro. Ne? V Mariboru pa smo slišali, vse govori in je znano, da ste tudi dokaj ugodni frizerski salon. Ja, vse veste, če ste v okolju kot je Maribor, se je treba prilagoditi svojim strankam, ne? Naše stranke. In treba imeti primerno ceno, ne? Zato imamo tudi ceno, moško striženje 8 evrov, žensko striženje 10 evrov,
sušenje 9, barvanje 15. In to je to, mislim, da so to čisto primerne cene. Ne? Biti podjetnik in biti tudi človek, ki dela z ljudmi, kakšna je to papirologija, dokumentacija, ja. Biti do ljudi človeški? Ja, to je res. Ne? Mislim, birokracija, to je posod, vse te stvari, kaj se tiče, mislim, teh dajatev, to je vse treba voditi, ne? Mislim, zraven tega. Biti podjetnik dan danes, med SP, govorim, ne? Ali DOO, ni tako enostavno, ne? Ker ni to samo zdaj, mene vsi vidijo frizerstvo, ne? Friziram, to je to, ampak tu še en kup stvari, ki pridejo zraveno, te papirologije. Ne? In tak, da, je tisti težji del to, ne? Tako, mislim, vsaka čast tistim, ki se spustijo in odprejo SP. Kaj pa lahko pričakujemo še v nadaljevanju v tej dobi nove tehnologije, digitalizacije od frizerskega salona Marko Matjaž? Ja, sigurno. Lahko pričakujete vedno nekaj novega, nove prijeme. Mi vsako leto obiskujemo sejme po svetu in pri nas, kjer vidimo, kaj prihaja v svetu, katere novitete in potem jih nekako skušamo prinesti in uvesti tudi pri nas. Seveda, koliko je to mogoče in koliko naše stranke so pripravljene to sprejeti. Glavno pa vsekakor gremo s korakom naprej in to je to. Trudili se bomo maksimalno za naše stranke. Hvala lepa. Želim vam še veliko zadovoljnih strank. Hvala tudi vam.